Mihec, kaj si tako nervozen? Da, a veš, da sem res malo nervozen. Pa sem ti rekel, da se ne gleda zjutraj v špegli, ne? To ti lahko celi dan zafrknem. Aha, ne, ne, nervozen sem zaradi današnjega gosta. Klele gledam, a ti vidiš, da ima on na YouTube skoraj 20 tisoč sledilcev? 20 tisoč? Koliko jih imaš ti? Tudi tam nekje okrog 20. Kaj, 1000? Ne, ne. Pa, a veš, takole premišljujem, se jaz ga že dolgo poznam, sva prijatelja. Oba sva dolgo prisotna v tem medijskem prostoru. Oba imava tako lepo slovensko ime. On je Jože, jaz sem Miha. Oba imava sovoditla, ki je mičken višji od naju. No, s tem, da je njegova lepa pa blond. Pa dobro, vse se lahko jaz tudi poštriham, če ti paše. V bistvu sva zelo prisotna na internetu oba dva. Jaz kot žar vplivnež, on, ki ima svojo stvar. Kako stvar? Ne mi reči, da še nisi videl njegove oddaje stvar. Pa ki ti živi, starje, v rezervatu ne vleče internet. Kak je rezervat? Kaj ti govoriš? Nisi! A so te pustili, da med ljudmi živiš? Stari, kaj pa če te kakšen lovc sreča? Ja, prej bo mene lovc srečo kot tebe pamet. Stvar številka. Neskončno. Jože Robežnik. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj. Televizijski voditelj, navdušen kolesar, samo oklicani guru in pa amaterski gurman. Jože, dobrodošel, končno. Ja, hvala, da si me končno povabil. Ej, a misliš, da če bi si jaz pustil brke, tako kaj ima Jože, da bi imel več sledilcev? A misliš, da bi meni sploh pasal, če bi si pustil brke? Ja, seveda, samo tebi bi pač brki prišli do pasovnike. Kaj lahko zdaj pogledam, a? In imam seveda tudi odlična stvar, moj zvesti telefon. In potem ima, pazi to, tale odličen stativ. In pa vada imam tudi kreditne kartice, tako da v bistvu ne rabim več sploh nositi s sabo denarnice. Kdo ima denarnico? Samo še ljudje, ki živijo v 2009. Zanimiv. Pa dobro, kak hipster fore so to? Valjda ima vsak denarnico zraven. Mislim, vem, da ti imaš denarnico zraven, ki moraš imeti noter potrdil, da nimaš stekline, pa ono XL osebno. Ali so uspeli spraviti tole glavo na normalno velikost kartice? Vem, vem, Photoshop dela čudeže, ampak... Kako bom jaz enkrat zvekno, je. Dej, a mi lahko poveš, kjer aplikacijo največ uporabljaš? Odlično vprašanje. Najbrž najbolj bi si želel, da bi uporabljal tale YouTube studio. V resnici pa po mojem največ gledam Instagram. Eno, dej mi povej, najljubši YouTube kanal, kva najrajš gledaš? Odgovor je sila preprost, žar legende. Jaz imam rad hrano, rad jo gledam, rad jo kuham, rad jo jem. Legende rade gledam legende. Če veš, da sem si premislil, to ti je že prav vredet. Pa še dober okus ima. Misliš okus za vdaje, ne da ga boš pripravil pod peko. Ok, si redi za kratka turbo vprašanja. Super. Prvo vprašanje je pleskavica ali čevapčiči? Ne, čevapčiči. Zelo redko jem pleskavico. Nekako so mi čevapčiči bolj smiselni. Ok, gorski ali mestni žar? To bi rekel kar mestni. Povezujem žar z urbanim druženjem. Ok, super. Naslednje vprašanje je ajvar ali zenf? Ja, tole je pa večplastno vprašanje. Kot priloga je zenf boljši. Kot zelenjavna priloga sem pa navdušen z ajvarja, ampak unga, ta pravega ajvarja, kakor zdaj sem dobil mokre, je tak mazljiv, tak lačen sem ratil. Darko ali Miha? A, ta je simpel. Glede na to, da Miha ta kar dobro poznam, absolutno Darko. Tip je svetovn. A ni vrjo? Se ni čudno, imam 20,000 sledilcev. Kaj si rekel, da si rečel da? Se ne morem verjeti. S takimi prijatelji človek sovražnikov sploh ne rab. Prijatelji? Ja, zdaj že tam smo prijatelji, zdaj na Facebooku. Se ne morem verjeti. In še zadnje vprašanje, lepinja ali testeninska solata? Lepinja ali testeninska solata? Wow, naj bi bravo za vprašanje. A to sam pišeš vprašanje? Res da best. Kdor si izmislil testeninsko solato, bi mogel biti sodno preganjen. Lepinje, valjda, lepinje je perfekt. Ok, razumel bi, da bi bila to neka oddaja za šankom, da me vprašaš tako stvar. Ampak jaz sem sem pričakoval, da ima stvar nek nivo. Ampak očitno sem se motil. To je pod mojim nivojem. Hvala. Ja, malo na šalo obrnemo tudi konec. To je bila še ena stvar, se vidimo prihodnji teden, seveda nas ne pozabite lajkati, šerati na vseh živo platformah in se vidimo.